Spoštovani gospe in gospodje, danes je vreme kar precej naklonjeno, kajti napovedovali so precejšnje padavine, zaenkrat jih še ni. Pričakujemo pa, da bodo, ampak ko bodo te padavine prišle, si boste lahko rekli, veseli smo, kajti dež je tudi za nekaj dober, dež je dober za to, da namoči zemljo. Spoštovani prijatelji, Slovenija v relativno kratkem času veliko dosegla in na te uspehe, ki jih je dosegla Slovenija, smo v preteklosti lahko ponosni. Želim vam še naprej lep dan, da bi ga preživeli s tistimi, ki jih imate radi, tisti, ki jih spoštujete in da bi si jutri rekli, bil je res lep dan, bilo je lepo. Komentirali, če vam boste pa venomer prekinjali, pa ne bom mogel povedati tistega, kar sem si zaznal. A veš, kaj nis povedal? Veš, kaj nis povedal Smolnikar, da sem te jaz nastavil in to, čem politika te nastavila. In tega ti nis povedal. Kolikar pa je začelo održavati, kot je napovedal predsednik republike. Predsednik republike bolje napovedaš, kakor vsi vremenoslovci. 2 minuti, ko je napovedal, je začelo održavati. Torej, spoštovano občinstvo, Karel Erjavec ni vedel, če bo danes prišel, zato se je tukaj že včeraj posnel. Prosim za posnetek. Dobar dan, jaz bi vat vse lepo pozdravu, tko v imenu Desusa, kuka, tudi v imenu vlade. Kot vidite, zdaj tukaj težuje, in ko sem jaz govoril s predsednikom, je rekel, da smo to mi krivi v Desusu. Dajte da mir, 4 poslanci pa 1 minister, da bi bili krivi za to. Naj povem, da mi imamo Patrio, ki ima edino tako konfiguracijo, da vam zleze pripadnik Desusa. Naj povem, tudi da mi že imamo neki orožja, tudi iz prejšnjih mandatov. Imamo izraelske haubice, ki najbolj delajo, če so obrnjene proti tebi, zato kar pol nese, kaj ga more. Pa imamo tudi policijski čoln, ki ga arja na more požret, kar nikoli v vodi. Pa imamo tudi belgijske puške, ki jih nobeden ne uporablja, sam mi. Imamo še druge nakupe, tudi zdaj bo ruska ladja v okviru klirinškega dolga, bo imela 2 nemška motorja, kar je zelo pomembno, ker Nemci zelo hitro pridejo popraviti. Hvala lepa. To je bil posnetek Karla Erjavca, ministra za obrambo Republike Slovenije. Je z nami Ivan Serpentinšek, ki je bil tudi že večkrat tukaj in vam bo povedal par besed. Pojdi, babe! Ajde, ste kaj zupale! Ker baba je sam za to, da svet ne te žre, vidiš. To, če me dan ne žre, že mislim, da sem na mamilah, kje pol bo. To je veliko. Baba, to je koliko mobitel, daš na tih, pa še kol trete. Je djala baba, kam pa greš? Jaz sem djal, grem na vajst. Prav, jaz sej tam je že vse podrl, kar je. Opa, prav, daš pa prišel, sem djal, vse še šel, nisem polič. Vkoli vem, daj bom prišel. In tu iz babo okol hodit je ta zadnja. Pa jo scak, pa jo zjebe, pa vroče, pa pejva dam, pa zakuha, pa to. Pa neč me ne rečeš, da me imaš rad, pa neč nis pozoren. Jak hudiča, se ni 8 marc, boš pozoren. To je ko? Ja, to je, to je lihko, kje del ste fater, kje už ti babo iskol, pa če na doriše prideš, da se baba počas čez doriše kreta, tam kar naprej pej. Baba mora hitro hodit. Mora bit majhna pa nabita, kot tuholska granata, tako je zapio. Ti z babo kupavu, pa ko šlo razor pršo, če te vzam napsti, tako ni reč uredna. Baba mora hitro delat. Reko, ja, to spati reko. To spati reko dala. In to je ko?
Я дел стан фото, баба и жаба, жаба подшелкни. И то, после подел стана баба долго ночи, подела я че подел стали по щедан долго.